najprej me zanima, kako ste na ta deževen jesenski večer. Tako kot večina Slovencev sem zadovoljen. Prvič zaradi tega, ker smo včeraj dosegli en sijajen športni rezultat, ki je, tako kot sem rekel v pogovoru malo prej po telefonu z gospodom Dragičem, več kot samo športni rezultat. Zato sem se tudi odločil danes, da naredim eno izjemoma potezo, da izdam ukaz o odlikovanju z redom, z zlatim redom za zasluge. In kapetan in fantje so bili prijetno presenečeni in tudi mi smo čutili neko zadoščenje, da se mi zdi, da vsi skupaj, ne, da smo sposobni doseči velike stvari. In moto pred 5 leti moja kampanja in moto letošnja je, da če stopimo skupaj, lahko dosežemo tudi nemogoče stvari. Včeraj, če sem prav zasledila, ste bili navijači na... Včeraj sem bil tam, ja, na Ljubljanskem obrežju. Se mi zdelo tako, še najbolj priročno, poleg tega sem se lahko uživel v tako navijaško vzdušje, čeprav nisem nek strasten košarkaš, sin je. Ampak mislim, da smo včeraj uživali v tem, ker so se fanti igrali, ne samo igrali košarko, ampak so se igrali, so uživali. In vse skupaj je pokazalo, prvič, da se znamo Slovenci veseliti, da se veselimo uspehov, da spoštujemo eno zmagovalno mentaliteto. To, da fanti niso bili nikoli zadovoljni s tem, kar so dosegli, ampak so hoteli več, to ni najbolj značilna lastnost Slovencev. Ne? Se mi zdi, da smo vzgojeni tako, da moramo biti z majhnim zadovoljni, ne? Da je to prav, da je to pravilno. Ampak fantje so pokazali en tak sijajen, iskren način, ne domišljav, da želijo seč po zlati medalji in so jo tudi vzeli. Ampak sami ste dejansko tudi zelo navdušen športnik. Ja, jaz sem športnik. In glede tega bi se navezala na bližnjo preteklost tega poletja, ko mislim, ste... v prostem času sem tudi predsednik. No. Ampak presenetilo me je, da ste spet zanimivo akcijo naredili, v času dopusta ste pešačili čez celo Slovenijo s sinom Luko in sodelavkami, drži. Ja. Kakšni so bili odzivi ljudi, ali pa mogoče najprej, kako ste na to idejo prišli? No, najprej, o tem sva razmišljala s Tamalim že pred 2 letoma. Ko so se takrat namenila, da bi on šel z rolko, jaz pa z potalkami. Potem sva ocenila, da varno to ravno ni, ker je pač treba iti po cestah in bi ogrožala sebe in druge. Potem pa smo letos prišli na zamisel, da bi to združili prijetno s koristim, saj vsakemu 3-letnemu otroku je bilo jasno, da čeprav gre za dopust in za vse ostalo gre na nek način že za neko preliminarno kampanjo, ki smo se odlotili na tak sproščen način, tako so ljudje tudi vzeli. To je tudi pogoj, da je uspešna, da jo ljudje sprejmejo kot legitimno. Ne? Nič nismo bili usiljivi, ampak ljudje so se spontano odzvali, tako kot smo mi spontano potem odhodili teh 220 km in se z njimi srečali. Imeli smo čudovite vtise s poti in potem rekli, da preprosto ne treba razmišljati o kakšnih drugih invencijah v kampanji, ampak se treba preprosto držati tega načela, da bomo poskušali, glede na to, da je Slovenija majhna, priti skoraj do vsake hiše, če bojo le ljudje prijazni na spremljajo. Mislim, Slovenci veljamo za zadržanje ljudi, ampak jaz sem se dokopal do enega velikega odkritja, da če gre proti tebi človek in ima zelo resen obraz, ampak se mu ti nasmeješ, se bo on hitro nasmejal nazaj. Pri Slovencih je ta zadržanost, ampak če se nasmeješ in daš roko, bo Slovenc zelo hitro odreagiral z nasmehom in bo dal roko in tako je tudi v volilni kampanji. Mislim, da je potrebno pokazati eno odprtost, tvegati s tem, naletiš tudi na ljudi, ki ti niso naklonjeni, ampak niso pa jezni, niso surovi, nikoli nismo imeli kakšne slabe izkušnje, tudi zdaj, ko je jasno, da gre za kampanjo, tudi ta vikend se odpravljamo naprej, popolnoma jasno, da gre za kampanjo, so ljudje zelo prijazni. Zdi se jim fajn, da se nekdo potrudi. Ne, ampak se mi prav zdi, da ste bili mnogo bolj suvereni tudi zaradi dobre izkušnje iz leta 2012, ko ste prvič na ta način, sicer s prostovoljnim delom, šli med ljudi.
Ali so mogoče vaše pričakovanja tokrat do samega sebe višja in je več napetosti med kampanjo? Ne, nekaj več odgovornosti, zato ker to funkcijo že opravljam. Moram paziti, seveda, da koliko je mogoče, čuvam njeno dostojnost. Pričemer ne mislim, da sem pred 5 leti to dostojnost ogrožal, kar so nekateri trdili. K temu se lahko še vrnemo, to so zanimivi sociološki obrazci, ampak o tem morda kasneje, če bo ljudi zanimalo. Pred 5 leti je bilo treba na en precej radikalen način vstopiti med politiko in med ljudi. V ta vakum, ki je nastal zaradi krize, zaradi poglobljenega nezaupanja, na en radikalen način, ki je odmeval kot radikalen in drugačen, drugače bi se pokazal, kot, če bi bil konvencionalen, kot samo še eden več. Tudi ta zamisel za delo ni prišla čez noč, ampak se je počasi rojevala v naših mislih. Potem, ko smo jo enkrat začeli in ko smo videli, da je odziv točno tak, kot smo želeli, smo se tega potem držali kljub kritikam, to je bilo potrebno vzdržati. Kot pri vsaki stvari, v katero načeloma verjamete, da je prav, je treba pri kritikah vzdržati in ustrajati. Jaz nisem človek, ki bi ustrajal pri napačnih odločitvah, če so napačne, jih popravim, če pa mislim, da so prave, kljub kritikam ustrajam. No in tako smo pač vstopili v en dialog med politiko in ljudmi na drug način, šli smo delati z njimi. Hotel sem, da ljudje vidijo, da sem se pripravljen potruditi, da sem pripravljen priti ob tisti uri, ko oni začnejo nekaj ur delati z njimi ob velikem nezaupanju. Gledali so me čudno, ali bom, ali ne bom, ali gre vse skupaj samo za trik. In so pa že začeli pristopati do mene in po 8 urah smo bili prijatelji. Ne. V tovarni ženskih nogavic ste začeli? Ja, v tovarni, ja, tako je. V juliju in potem delali vse do konca kampanje. In tudi zdaj v času opravljanja te funkcije sem se tega držal. Takrat sem tudi videl, da je strašno, da politiki pridejo v tovarne in hodijo med stroje in opazujejo delavce. Jaz sem tam v enem trenutku bil zaposlen v eni od tovaren, ko je prišla na obiske na delegacijo in sem se čutil tako rekoč drugorazrednega. Sem si mislil, verjetno se tako počutijo ljudje, ko sem jaz kot predsednik parlamenta ali vlade hodil in sem se takrat rekel, da nikoli več ne bom šel v nobeno tovarno, na nobeno preditev, če bodo v tistem času ljudje delali. In res je, od vseh zahtevamo kot pogoj za to, da pridemo na njihovo vabilo, da v tistem času, ko smo mi tam, ljudje ne delajo ali pa ne pridem. In tako se zdaj tega tudi držijo in se mi zdaj delijo. Ampak v bistvu ste postavili ste temelje digitalnega političnega marketinga v Sloveniji in oral ledino s tem. To takrat v Sloveniji se nihče ni lotil na tako intenziv način preko družbenih medijev, vsaj iz politike, predstavljati svoje akcije. Kako vam je bilo, ali se je barometer v eni točki preobrnil, ali je bil to počasen proces, kjer ste začeli opažati, da se vam ljudje, da vam bolj zaupajo? Kako je to šlo? Je bila ena točka preloma ali je mislim, to počasi? Ne obstoji, ena javnost obstoji zelo veliko javnosti in poskušali smo priti do različnih javnosti na različne načine. Nova tehnologija je tukaj, pred 5 leti je bila glede nekaterih stvari še veliko bolj v zametkih, danes je eksplodirala. Okrog sebe sem imel takrat in imam danes večinoma mlade ljudi, večinoma bolj pametno od mene, dobro, kar bo rekli moji kritiki, da ni težko, ampak z njimi poskušamo razviti, seveda sem in tja tudi tvegamo, eksperimentiramo, nekatere nove komunikacijske kanale, politika je dialog, politika je en odnos med ljudmi. Ne? In zdi se mi, da politika v osnovi na globalni ravni pa tudi pri nas zaostaja za možnostmi, ki jih digitalna revolucija prinaša in da so tukaj osameli primeri tistih, ki so šli naprej od predsednika Obame do kanadskega premiera Trudeauja in tako naprej. Jaz sem pač potem ubral pri Instagramu nekoliko bolj radikalno pot, se odločil, da bom neodgovorni urednik Instagrama in sem zdaj ob eni pomočnici to tudi z velikim veseljem in eksperimentiramo nekoliko, ker še enkrat gremo malo čez rob, če ne greš še enkrat čez rob, ne veš, kje je meja. Ne. Vse skupaj pa moram reči, da poskušamo delati torej, dostojno, še vedno. Ne. Seveda pa sem in tja tudi eksperimentiramo, drugače ni mogoče postavljati novih meja.
Twitter uporabljamo v glavnem za politična sporočila, Instagram, z njim želimo pokazati značaj. Mislim, da je to za ljudi zelo pomembno. Ljudje dosti krat zaupajo nekomu, če sprejme njegov značaj. Ni treba, da je popoln. Nasprotno, mi skozi želimo tudi skozi Instagram pokazati, da ni popoln. Ne? Da ne iščejo popolnosti v meni, ampak da iščejo neke lastnosti, s katerimi bi se lahko identificirali. Tem, ko Twitter sporoča stališča in je ena taka zanimiva komunikacijska tehnologija. Tukaj so še nekateri novi, mogoče, če in koliko bomo ostali po volitvah, se bomo lotili tudi teh. Mislim, jaz sem se odločil zavestno z ekipo, da pridem zlasti do mladih ljudi. To je bila moja orientacija med in po izvolitvi. In moram vam reči, morda se motim v tej oceni, da smo glede tega precej uspešni. Ne gre samo za obiske šol, srednjih, visokih vrtcev, ne gre samo za njihove obiske pri meni. Gre tudi za načine drugih komunikacij, ki jih očitno ta mlada generacija veliko bolj sprejema in želel sem izkoristiti tudi digitalno platformo za to, da smo z njimi v kontaktu. Moram pa eno stvar povedati, da ne bo nesporazumov. Politika je še vedno najprej predvsem en oseben stik z ljudmi. Ne? Tega ne more namestiti nič, tega se mora politik zavedati. Ne? Naj bo še tako modern in ne vem, netradicionalen v komunikaciji, stisk roke je elementaren. In to, ne, ta kontrast za volitvami, pred volilno kampanjo pred 5 leti, se mi je zdel, ne, pa in digitalno predstavo in očitki, češ, da mi gre samo za videz, me je navdalo potem dokončno z mojimi sodelavci, tukaj moj tudi sin moj imel veliko pri tem, da gremo letos od hiše do hiše, da gremo door to door kampanjo na nacionalni ravni, kar je v Sloveniji nekoliko lažje kot v Ameriki, kar je pač malo manjša. Ampak, ko sem se pripravljala na ta pogovor in prebirala intervjuje in članke, izrazito sta vam prišli dve kritiki. Ena je preveč spravljiva drža, ki vam jo očitajo, pa mogoče za začetek bi se na to osredotočila. A se vam zdi, da mogoče še vedno Slovenci nismo notranji pripravljeni na človeka, ki ima tako novodobno, malo bolj konformistično, v pozitivnem smislu, konformistično držav, ki ni klasična očetovska avtoritarna figura, ki bi dajala občutek varnosti in se zaradi tega nekako ne morejo poistovetiti z vami ali vam pa zaupati. A je možno, da je tukaj, da ste nekako pred časom na en način? To sem premišljala, ker kritik... To bilo zelo domišljavo reči, da sem pred časom. Kako bo to šele čas pokazal, če sem pred njim. Ne? Glede na kritike, ne? Je pa to stvar moje intimne in politične presoje, da je to natančno moja vloga. Vloga predsednika republike je, da upravlja dolžnosti, ki so mu naložene zakon in ustavo. In zdaj pa malo domišljavo rečem, da mi je to uspelo bolj, kot sem si predstavljal na začetku. Kljub nekaterim napakam ali stran potem, pri nekaterih kadrovskih ali drugih odločitvah, morate razumeti, da sem v 5 letih predlagal ali imenoval 30 vodilnih neodvisnih državnih funkcionarjev brez ene sleherne zamude, vključno z zamenjavo 2/3 ustavnega sodišča. To so kolosalni uspehi, ker je običajno tako, da pride do hudih sporov, napetosti v politiki zaradi takih odločitev. In seveda priznam, da sem to storil zato, ker nisem ustrajal pri svojih trmastih odločitvah, ampak sem ustrajal toliko, da sem se z njimi strinjal, hkrati pa, da so se strinjali tudi poslanci, ki so končno njih odločali. In to je omogočilo, da je v teh 5 letih, ko smo zamenjali 3 vlade, 3 politične večine, da je Slovenija ni čutila v enem trenutku institucionalne krize. Kar se spravljivosti tiče, vam moram reči, da sem vedno razumel to vlogo na ta način. Jaz sem položaj predsednika republike opazoval svoje celo življenje, nekako sem si to želel opravljati. Danes sem v enem intervjuju, ko so mi rekli, da nekako čutijo neko strast v mojem delu in tudi v pripravah na kampanjo, da je to točno in da se to zelo razlikuje recimo od moje kampanje za predsednika vlade, ki je bila en sam trud, eno samo garanje in nobenega užitka. Tako kot so fantje včeraj uživali v tekmi, mora tudi politik v svojem delu uživati, drugače ni kreativen.
Jaz kot predsednik vlade nisem bil rojen za ta položaj, sem sicer ponosen na to, kar mi je uspelo s Hrvaško, ampak kaj veliko drugega ne morem pokazati. Čeprav bi kakšni od mojih ministrov rekli, da sem tukaj pa premalo, da sem preveč skromen. K temu arbitražnemu sporozumu se lahko še vrnemo. Ampak to ni bil položaj za me. Mi ni bil pisan mojemu političnemu značaju in karakteru. Tem, ko položaj predsednika republike, ki je tukaj zato, da povezuje ljudi, da gradi predvsem na tistem, kar jim je skupno, da imajo občutek, da pripadajo neki skupnosti, da niso pozabljeni, je nekaj, kar moraš zelo aktivno početi iz dneva v dan in to seveda z eno spravljivo držo. Zato sem se tudi odrekel nekaterim morda načinom obnašanja prejšnjih predsednikov, nekaterih, ki so morda imeli stališče za vsako stvar, jaz sem se temu odrekel. Sem tudi danes v enem drugem intervjuju dejal, da ko mi sem in tja zdaj tudi predsednik vlade očita, da nimam stališča, da ga komod lahko imam, ampak to ne bo pomagalo reševati stvari, za katere je on najbolj poklicen. Jaz ti pa lahko bolj škodim kot koristim, če se bom oglasil stališčem, ki ni njegov. No, druga lastnost, ki je izrazito, vam je tudi očitajo, je kvazi samo všečnost, ki spet pove mogoče več o teh ljudeh kot o vas. Ampak zanimivo pa je, da obenem ste pa doslej edini politik, ki je prejel Viktorja za najbolj elegantno medijsko osebnost v 90-ih letih, pa mislim, da ste tudi kot Slovenec leta bili po mnenju kar nekaj slovenskih časopisov izbrani. Zakaj ljudje mente, da še vedno ne znajo videti mogoče pa tudi en dober svetov zgled v tem, da vi skrbite zase, da ste zadovoljni s vašo podobo? Tukaj se mi tudi zdi, da je mogoče stopate na žulje ljudi, ki bi ravno morali v tej točki same sebe spremeniti. No, vsak ima o sebi neko podobo, samo všečen. V redu, narcis, v redu. Sprejme. Mislim, če me ljudje tako vidijo, potem je škoda zavračati take kritike, tako me vidijo in s tem moram živeti. Ampak morate tudi razumeti, da v svetu, v katerem ste skozi v nekem soju žarometov, v soju kritik, dobro, tudi pohvalj seveda, ne? Morate na nek način sami pri sebi imeti eno strašno samozavest, da vse to prenašate. Ne? To je vendarle treba razumeti. Poleg tega moram sem in tja pri mojih kritikih, ki prihajajo iz politike in mi torej mečejo naprej to samo všečnost, opazi, da oni niso nič manj samo všečni, samo na drug način. Ne. Znači, politika je prostor enega preizkušanja, kjer je treba zdržati nekatere pritiske, če želiš zlasti imeti neko daljšo kariero, kot je moja. In spreminjati stvari, ker zato se mi zdi, da sem tukaj, ne zato, da se stvari ohranjajo, razen, če niso res zelo dobro. Moj vstop v recimo rumen tisk, ne. Je bil stvar prisile, niti ne moje izbire. Ne. Jaz sem prevzel stranko v času, ko je propadala. Ne. V bistvu so me izbrali za to, da jo mlad človek pokoplja. Ne. Sam, da sem jaz imel malo drugačne načrte. Ne. Takrat sem stopil pred ljudi in jim rekel, v 10 letih bomo prevzeli vlado. To je bila ena najbolj drznih izjav, ki se je poleg vsega pokazala še kot točka. Ne. Na kar sem ugotovil, da ko sem sklical tiskovno konferenco Združene liste socialnih demokratov, je prišel na to tiskovno konferenco predstavnik STA-ja, pa šta je prosil, če mu naredim en povzetek. Vse moje priprave na tiskovno konferenco niso zalegle. Koga pa je takrat zanimalo mnenje obrobne, pete po velikosti politične stranke, ki ni imela kaj povedati v slovenskem političnem prostoru, vsaj tako se je zdelo. Jaz sem pa hotel na vsak način pokazati, da bi šli radi naprej, ne nazaj, ker to je bilo v bistvu takrat politično krilo Zveze borcev. Karkoli si rekel v stranki, so vsi hiteli povedati, kaj pa mislijo borci o tem. Jaz sem pa hotel, da gremo naprej. In takrat sem zaznal, da je v rumenem tisku mogoče priložnost, da stopim van in se pokažem jasno skozi videz, kar je bilo tveganje, ki ga je bilo treba sprejeti, ker in to se pač ostane potem še danes, ne? Da sem z videzom pokazal, da nismo stara stranka, ampak smo moderna stranka. Ne? Zato ni bilo nepomembno, da sem bil najboljše oblečen Slovenec, da sem dobil Viktorja za elegantno osebnost, sem bil najbolj prijeten Slovenec. Vse to je dalo ljudem misliti, čakaj, come on, ne? To je zdaj kaj, ne komunisti, ne? Vse to, ne? Modern človek,
to nekaj ne gre skupaj, ne. So začeli razmišljati. To je pa povleklo tudi eno mlajšo generacijo, ki jo je to zamikalo, da, da gre naprej in to nas je takrat potem, seveda, ob resnih temah, ne, kot je bila sprava, leta 98, nas je moja naklonjenost, da stranka spremni stališče do neutralnosti in se zavzame za NATO, moje stališče, da je treba sodelovati tudi z Janšo, ne, kar je še danes moj osnovni greh, če vprašate levico. Ne. Ne mislite, da ko levica reče, da jaz nimam stališč, da mislite, da jih nimam, ampak da so preveč blizu Janši. Mislim, da je v veliki meri vplivala tudi vaša mama kot zelo pomembna persona v vašem življenju in na prijaznost in na urejenost. Ali je kakšna mama, ki ni pomembna? Ja, pri vas je bilo še toliko bolj, ker mislim, da ste precej hiter ostali pri 9 letih brez očeta, ki je bil učitelj, drži. In kar me je pretresala, je bila ena, ne vem, če ravno anekdota, ampak vaš spomin, ki ste ga delili z enim izmed novinarjev veliko let nazaj, v kakšnem trenutku vam je mama rekla, Borut, bodi prijazen do ljudi, Ja, moja mama je bila potem nekaj 10 minut zatem skupaj z mano odpeljana v hiralnico, ki je bila takrat v Vipavi. Jaz sem šel z njo, te poti se zelo dobro spomnim. Po mesecih, ko sem jaz povečkrat po 5-6 mesecev stanoval pri stricu, so ugotovili, da pri drugem raku verjetno ne bo rešitve in so mamo takrat nekako določili, da gre umret v Vipavo in takrat je ona bila, se spomnim, na pokriti stranični školjki, povlekla me k sebi, noč je padala in je rekla, Borut, mogoče boš ostal sam, odvisno boš od drugih ljudi, moraš biti prijazen do njih, od te prijaznosti bo odvisno, kako boš že obljubim, da boš pridel v šoli in da boš prijazen z njim. In to mi je seveda ostalo. In med drugim vam je pa tudi kar precej svobode dopuščala, ki pa niste zelo rabili kot najstnik. Ne, ni zanimal, da sem prišel z žurke, sem pa mogel točno ob 7 biti ali na njivi, ali žaga drva, ali kar koli. Noče ni zanimal. 10 minut prej. Vinjen ali ne. To je stvar moje svobode, dok sem pridel v šoli. Je to ni zanimalo. Ampak ob 7 uri, točno ob 7, ne minute kasneje, sem jaz mogel biti na delovnem mestu. Ste pa tudi, ker je ona delala kot šivilja v tovarni z oblekami, drži, ste tudi kot model služili, če sem prav prebrala? Pa najprej njej. Jaz sem imel namreč Jus številko. Jus je slovanski standard, to dekleta tukaj mlada veja, ne? Gospa se smeje. Jaz sem imel slučajno razen seveda prst, ne? Jus standard in moja mama, ki je šivala doma za to, da smo končali hišo, ki jo je oče pustil tako rekoč pri temeljih, ne, je šivala zidarjem in jaz sem pač pomirjal to. Ne. Potem sem pa tudi rad zahajal k njej na ideal, tam sem tudi dobil kosilo, prej sem šel pol na gimnazijo, pa rad sem se družil z manekenkami tam v idealu. Mislim, nisem imel nič proti, če so se pred mano preblačili. No. In tako nekako smo potem prišli tudi v te vode. Ne. Pa sigurno, da je pomagalo tudi to, da ste bili blizu meje z Italijo, ki je na nek način vsaj preko televizijskih programov vas odpirala nekako ali v meni druge svetove. Absolutno. Jaz vedno pravim, da smo bili blagoslovljeni s tem, da smo bili posajeni ob mejo. Prvič, moja družina je zelo trpela pod fašizmom. Tudi zaradi tega je bilo v družini, ko sem se jaz odpravil pred 20 več leti na pot sprave, veliko tesnobe, veliko žalosti pri mami in pri drugih. Kako je mogoče, da sin ne partizana, spomeničarja, nekdo, ki prihaja iz družine, ki so mu mamo, nono, peljali v Nemčijo, nonota v Dahav, ubili brata od očeta, nono trpinčili, da je rodila osebo s posebnimi potrebami. Kako je mogoče, da razmišlja o tem, da bi se spravil s tistimi, ki so mogoče imeli pri tem vsaj v njihovih očeh eno tako aktivno vlogo. Moja mama mi nikoli ne vzgajala v sovraštvu do Italijana. Moja mama je samo rekla, oni so naši sosedje, sosedi je rekla, je tako, da jih je dobro imeti za prijatelje, nikoli bataljanov, samo vedno treba biti tudi z njimi prijazni. Ma nikoli bat, je rekla. Nikoli bat.
In nikoli nisem čutil kakšnega posebnega strahu spoštovanja, vedno spoštovanje, nikoli strahu spoštovanja. In to je moja mama, ki je bila preprosta ženica, pač izobražena kot čivilja, me je znala naučiti velikih stvari. Ne? Tako da seveda, potem to enemu otroku, ki je poleg vsega je tudi edince, ostane. Ne? Me pa potem tudi znala spustiti. Ne? Ko sem jaz šel od vojakom, je bilo konc tega res velikega intimnega zavezništva. Ona je takrat čutila, da me mora spustiti in me tudi je in mi pri tem pomagala, tako da je en moj prijateljček. Ste pa zelo zgodaj začeli že kot dijak delati honorarno? Ja, moja mama je vedno bila prepričana, da mora človek delati. Sodi me tisto veliko večino Slovencev, ki vidijo v delu, v samem delu smisel, ne? In se je zdelo, da delo oblikuje nek način osebnost, tako da ja, jaz sem med šolskimi počitnicami, ne, sej drugače se ni smelo delati, ne, delov. In to sem zdaj tudi sinu rekel, da ne, kar gre dela, čeprav mu zaradi denarja ne bilo treba, ampak mislim, da je prav, da dela in je zdaj kelnari v prostem času kot študent, ne. Je prav, je fino, ne. Potem sem pa tudi res sam si služil kruh kot študent, sem bil, poleg tega sem bil maneken, ampak to bolj zaradi, kot ste že ugotovili, samo všečnosti, ne. Sem bil vodič turistični in takrat je ta prijazno zelo prišla do izraza. Ne. Veste, ljudje seveda pričakujejo turističnega vodiča, da jim bo kaj povedal Benetka. Ampak najprej predvsem pričakujejo od njega eno prijaznost in občutek varnosti, da so v njegovih rokah varni in da se lahko sprostijo. In ta štiriletna šola mi je dala veliko. Poleg tega sem bil med počitnicami, ko nisem bil vodič, namreč v Benetkah je pač takrat bilo tako, da se julija in avgusta ni delalo preko agencije, za katero sem jaz delal. Sem bil učitelj plavanja in tudi z otroci je bilo treba na nek način znati delati, sem rad delal z njimi. In vse to te pol nekako pripravi do tega, da je lažji vstop v politiko, zaradi tega, ker razviješ neke socialne, neko socialno inteligenco. Ampak v bistvu, bolj ko premišljujem, pravzaprav je politika bolj izbrala vas kot vi politiko, ker to je bilo že nekako kar pripravljeno vse, da greste s to svojo življenjsko zgodbo To ni res, pomagati jaz sem ljudem, izbral ne? Politiko. Namreč, zdaj, moj zdajšnji svetovalec, nov profesor dr. Ernest Petrič, je bil moj mentor na fakulteti za politične vede. Mislim, da sva res se dobro pripravila, tako na diplomo, kot na vse in takrat je zrihtal eno prvih štipendij za študij diplomatskih ved v Združenih državah, jaz sem tudi opravil vse te potrebne izpite za to. Potem pa se v zadnjem trenutku, malo tudi zaradi mame, ampak to dosti krat rečem kot izgovor, malo pa tudi zato, ker se je takrat ponudila priložnost, da pogledam politiko od znotraj, takrat je Kučan me povabil, da pridem delati kot mladinc, kot vajenc k njemu. Sem takrat rekel, ma dobro, sej grem lahko v Ameriko tudi čez eno leto, pa dajmo videti, kaj se tam dogaja. Kot študent sem čutil, da se nekaj dogaja, nisem čisto prepričan kaj. In sem rekel, dajmo pogledati v ta nedarja in potem seveda v politiki ostal. Prej sem vas želela vprašati, John Kennedy je med politiki še vedno vaš vzornik, prav zaradi tega navdiha za spremembe, ki ga je bil sposoben. No, politika me je navduševala v srednji šoli zlasti in preko študija druge svetovne vojne. Churchill je bil moj velik vzornik. Zdelo se mi je neverjetno, kako je mogoče iz situacije, v kateri se je znašla njegova država, pripeljati koalicijo do preobrata in do miru, vključujoč komunizem, ki ga je sovražil do obisti. Ta element praktičnosti in strateškosti, kako je treba tudi z nasprotniki sodelovati za više dobro, ne? To me je prevzemalo že kot mladeniča, čeprav nisem vedel natančno, kaj to zdaj pomeni. V tem smislu hotel reči, da Kennedy je prišel kasneje, me je seveda navdušal. Tisto, kar me pri Kennedyju fasciniralo, je bila sposobnost navdiha ljudi. Drugače pa
Potem v zrelejših letih je prišel seveda Nelson Mandela, verjetno pa niti o Kennedyju, niti o Churchillu nisem v tem toliko preštudiral kot o Mandeli. Sim, pri Mandeli je šlo, zlasti ko sem jaz tisto pismo poslal leta 97, ki ga je Spomenka Hribar mi napisala na mojo željo, ne? In sem ga dal potem v parlamentarno proceduro spravi, ne? Zaradi katerega sem mimo grede imel interpelacijo v stranki. Ne? Stranka je šla po konc. Ne? In z dvema glasova večinoma sem jaz ostal takrat predsednik stranke. Ne? Nelson Mandela je bil človek, ki je odpustil. Ne? Mene je zanimalo, kako lahko človek, ki je 27 let zaprt, pride zapora in se z nenasprotnikom, v bistvu sovražnikom, ki ga je hotel uničiti, ne? Pogodi za mavrično državo. Ne? Ta fenomen odpuščanja, ne, je ena stvar, ki me fascinira še danes. Odpuščanje je sploh en fenomen, se mi zdi, v svetovni politični sociologiji, ki je, če ne raziskan, je izjemno občutljiv. More, za tiste, ki jih to zanima med vami, pa morate z njim razumeti moj koncept sprave. Ne? Jaz mislim, da je v odpuščanju tudi en velik del prostora manevrskega, intimnega in javnega za to, da se dva, ki sta se smrtno sovražila, tudi spravita. A vas je zdaj kaj strah scenarija B? Ali ga imate že pripravljenega? Ne. O tem najbolj še diskrepanca kar velika med... Niti me ni strah, niti ne razmišljam. Ni me strah, ne zato, ker bi mislil, da se ne zgodi, lahko da zgubim. Ampak me tega ni strah. Mislim, veste, funkcija predsednika republike, ker sem opravljal zdaj že skoraj da res vse, je nekoliko drugačno ostali. Recimo, da bi jaz skušal pretentati ali pa ne vem, karkoli narediti, da bi se ustvarila iluzija podpore, je pa ne bi imel stvarno. Nisem pripravljen biti predsednik. Jaz si ne bi upal narediti takih korakov v spravi in v nekaterih drugih stvareh, če ne bi iskreno mislil, da imam za sabo res večino ljudi. A me razumete? To je zelo pomembno. Pri tem, ko kandidiraš za poslanca, za predsednika stranke, lahko ustvarjaš tudi malce, ne, bom rekel zdaj odkrito, malce iluzijo podpore. Pri predsedniku države, vsaj tako kot jaz vidim to opravljanje službe, pa to ne gre. Ali imaš to podporo in potem to z užitkom opravljaš, če bom pa videl, da je nimam, ne bom jaz drug dan žalosten, ker nimam te podpore. Ljudje so se drugače odločili, ne, dobro, ok, za žalost si bom vzel 6 ur. Ne, to mislim, da... Iskreno, v redu. Sodi zraven. Ampak potem bom pogledal naprej. Če so ljudje pač izbrali nekoga drugega, da jih predstavlja, to legitimno, a veste, nisem spoklican, ne? Ampak imam pravi čutek, da v bistvu relativno malo kompromisov samim seboj morate na tej funkciji sklepati in zaradi tega relativno, vsaj navidezno, z neko lahkotnostjo upravljate to delo. In ja, z veseljem, ker, imam pravilen občutek. Ja, če čutite, da imate večino ljudi za seboj, potem vam ni potrebno upravljati kompromisov s sabo. Ne, dokončno, radikalno, nič ni popolno, ampak veste, da vas ljudje podpirajo prav zaradi tega, ker zaupajo vašemu leadershipu. Ne? Še eno vprašanje, a se vam zdi, da se vse te stvari, ki se na makro ravni dogajajo, a se strinjate, da je pravzaprav to vedno odsev dogajanja na mikro ravni v družinah nas vseh, ki smo tukaj. A bi bila mogoče rešitev, da apelirate vi tudi na ljudi, se vendar vsaka sprava, vse prijaznost, vse to, kar vi na makro ravni države poskušate propagirati, je pravzaprav se začne na mikrocelici družine. Kako se mi do partnerjev, mi do svojih otrok obnašamo, smo mi sposobni odpustiti bližnemu. A tukaj, ker ljudje pa še zmislijo, da opazujejo politiko na najvišji ravni, da opazujejo drug svet. Dejansko smo to, a bi se strinja, da je to odsev vseh nas na mikroravni, vseh družin. Vi predpostavljate nekaj, kar pa jaz to porekam. Namreč, da je državna politika pogumnejša in zrelejša od običajnih ljudi. Ni. Jaz vam pravim, odsev je, ne? Odsev ja, aktualnega stanja na mikroravni. Zelo bi si upal reči, da odsev zamudo. Če smem za konc reči, sem pogosto na prireditvah in danes tukaj tega primera nimamo, ampak se oglasi kakšen otroški glas. Potem vedno, če je lep, če mi dopušča možnost, rečem, da je to eden tistih glasov, ki me neč ne motijo, ker me opozarjajo. Mene in vse ostale. Da bo ta otrok verjetno živel 100 let.
In če pogledamo zadnjih 100 let Slovencev, smo doživeli 2 svetovni vojni, pa še osamosvojitveno zapovrh. In smo šli skozi nešteto družbenih sistemov in političnih ureditev in držav. Torej, 100 let za nami je stoletje ogromnih sprememb. Kaj čaka ta mali jok v naslednjih stoletjih? Bomo mi kot stari starši in starši dali v zibelko eno upanje glede prihodnosti, ali ga bomo oborožili strahom? Naša dolžnost je, da mu damo upanje.